Svetno nedeljo smo vstopili v veliki teden. Papež Frančišek bo v teh dneh vodil več slovesnosti. V četrtek 28. marca ob 9:30 bo daroval krizmeno mašo v Vatikanski baziliki svetega Petra. Somaševali bodo kardinali, patriarhi, nadškofi, škofi in duhovniki prisotni v Rimu. Ob 17:30 pa bo obiskal rimski zapor za mladoletne Casal del Marmo, kjer bo obhajal spomin Gospodove zadnje večerje. Obred bo med drugim zaznamovalo dejanje umivanja nog. Na veliki petek ob 17. uri bo sveti oče v Vatikanski baziliki vodil običajen obred, katerega del so branje pasijona, čaščenje križa in obhajilo. Ob 21.15 se bo v rimskem Koloseju začel križev pot. Premišljevanje ob posameznih postajah je pod vodstvom maronitskega patriarhata kardinala Butrosareja letos pripravila skupina mladih iz Libanona. Na koncu bo zbrane vernike nagovoril tudi sveti oče in jim podelil apostolski blagoslov. V soboto 30. marca bo papež Frančišek vodil velikonočno vigilijo, ki se bo začela ob 20.30. Najprej bo v atriju Vatikanske bazilike blagoslovil ogen, nato pa bodo skupaj s kardinali v procesiji vstopili v baziliko. Na velikonočni dan bo papež Frančišek daroval sveto mašo, ki se bo pričela ob 10.15 na trgu svetega Petra. Na koncu pa bo še z osrednje lože bazilike podelil tradicionalni blagoslov Urbi et Orbi, mestu in svetu. He will end the Holy Week activities by issuing his Urbi et Orbi blessing. His second one is Pope.